overheard. Love is winning without a word. Stop giving me your wish list. Love is free from all this. Like a bird flying over the hilltops. Love is like the sky, you know, it never stops. From the abundance of the heart, the mouth speaks. Love is whatever, whatever you want it to be. Love is not a game you can play on the floor. You gotta stop keeping the score. If you wanna play me like you did before, you better stop and walk out the door. You can skate around the issues if you like, but who's gonna get you high in the middle of the night? Like a bird flying over the hilltops. Love is like the sky, you know, it never stops. From the abundance of the heart, the mouth speaks. Love is whatever, whatever you want it to be. I see you standing with your back on the wall. You better get your hands up and clap if that's all. And if you don't wanna get yours, then let me get mine. See, ain't gonna be no drama, cause we have a good time. What's the point in giving me ultimatums? Smiling at my friends when you really hate them. Trying to convince me that I should too. What's the point? Stop worrying about what people say. We ain't gonna stop them anyway. Love can do anything if you try. Come on, spread your wings and let's fly. Fly so high, flying over the hilltops. Love is like the sky, you know, it never stops. It don't stop. The abundance of the heart, the mouth speaks. Love is whatever, whatever, whatever. Like a bird flying over the hilltops. Love is like the sky. Jaz mislim pa plačati vsakmu čim manj, ali pa sploh nič. Mislim, mi smo fashion agencija in ne socialna agencija, pa mrhe grejo v Pariz. Veš, jaz sem pa brezmadežna in nočem nobenih afer, sploh pa ne na davčnem področju. Ali pa da me še celo kdo kakšnega izkoriščanja obtoži. Ali pa še kaj drugega. Se veš, ka nas uspešne vedno potihno zasledujejo. Ej, prav vedel sem, pa ta ženska se prav igra z mano, sem pa vletel tja in bo, konc. Zakaj mi to delaš? Bye, čau! Ej, ti! What? Harima boš pustil in to takoj. Ker to ni za dobrobit agencije in kolikor vem, ti tudi ženske pa še teči se en sam da dogaja. Koliko me še ti ne poznaš? Glej, bili smo za zabavi, zabavali smo se, padla je stava, a si Patrik upa, a si Patrik ne upa, kar je mi bil ravno tam na voljo in jaz sem rekel, ajde gremo in sem naredil to foro. To je bila fora, to je bila finta.
Mi to čisto nič ne pomeni. Glej, kar me ne zanima, verjemi, lahko ga pustim čisto primerno. Tako da prosim ti, ker ima zadosti, ker te nisi več poslušal. Si ker je navadno pravijo finalska stara puto. Zdaj, Jason, ti imaš vse urejen, ne? Kaj? Vse, potrebno učitke, ljubljenček si, vsa za informacije, ne? Mi imamo tukaj 5 evrov na uro plačan toleranska delamo, ne? Smrkavci upravljivi. Lahko bi mi bili hvaležni, da se te voljo mene upravljati. Tu mač ta ne mladina. Kdo se mene tle nateguje? Z vami novili, pa to če nisem upravljala, da se upate takole slabo luč vedeti name, mislim, to pa nisem pričakovala. Jaz vas hranim, jaz vam dajem ves luksus in vi takole čisto me razočarali. Mislim, vse sploh nimam besed, res. Vse mi Interpol objavil, tako da... Pa ciga si ti mogel stegniti, jaz ti vedno stegneš gobec. Dosti imam, mi smo malo težko. Kdo bo drug, če ne ti? Povej mi prosim, kdo drug bo, če ne ti? Dosti imam. Dosti. Takole me samo, no, da neč rešiti. Ne vem, zakaj mene ni najela, no. Mislim, da me daje na stranski tir. Ne vem, če mu vsaj od Mišel cifro ali pa neki. Aha, se fajn čuti, da ni bilo grozno, ne? Ni hudo bolelo. Pejte še, pogledava še enkrat, če je to vse v tistem stilu, kot sem rekla, ne, koliko ste se dozvedila. Slušaj, dej, jaz sem jutri itak zmenen na tej agenciji in bom šel tja, pa bom govoril še s temi modeli. Ok? Dobro. Ej, ful ti hvala za tole informacijo. Ej, Gamaški! Kdo ti je tega Gamaše dal? Dej, dober! A pa si gremo na Ja, bosi. Pride tudi kakšen Davis tukaj naokoli. Ja, 2 dni nazaj smo imeli casting za njegovo podjetje. Jason? Robek Jason? Ne, zaradi tega, ker, lej, zasledujem me cel čas za en avto, no. Pa daj, no, kaj ti veš, kaj je pravo, no? Mislim, tako kot je, mi čist paše. Če se mi pa zahoče, si pa itak vzamem. Ljubček, ti mene malo zmasiral. Ja, valjda bi te. Ti bi vlepa, ne? No, da vidim isti tvoje dolge noge. Sem? Sem, da. Samo što ti toliko meka koža donese, ker bi se medenjaka dotikal. Če te imaš ti svoje, te bomo ne pustim. No, samo počakaj. Če pozavim. Mišel, ljubica,
Sem slišala, da si zelo poslušna in ubogljiva. Ja, fotografi in menedžerji so mi sporočili. Kako boš daleč prišla? Seveda. Ne, sem kar ponosna na te. Poslušaj, klical me je šejk iz Dubaja in zelo se zanima zate. Prišel bo v Slovenijo in sicer se bom z njim dobila, ker pripravlja turnejo po arabskih deželah, pa še na vseh fashion weekih bo. Vem, da si vesela. Lej, do takrat pa no, v bistvu pridno treniraj in manjej. Ja, pa čez pol ure imaš pa sestanek pri lepotnem kirurgu, so te kar naročila. Se veš, moraš biti perfektna. Ok. Čau, čau. To mi zgoraj tvoje noge. To imaš tako žalostno kožo. Dobar dan. Zdravljena? Mene je pa naročila gospa Laroš. Gledam. Vi ste Mišel, ne? Ja. Do 11 ste naročena. Kar izvolite za menoj. Ja, dober dan. Dobar dan. Fabijan, pozdravljena. Mišela. Izvolite se vsesti. Šta k vam je Laroš poslala? A, je klicala za prijateljico, to ste vi. Aha. Ja, Če bi mi lahko kako pomagal, ne vem. ja, mami morate povedati. Ja, ne vem, zgledam ne glih kot profesionalni model. Več. Aha. Kaj pa vas muči? Imate kakšne probleme v osebnem, privatnem življenju? Dovolj spite? Ne? Tudi kakšna pijača vmes? Glejte, zdaj, ne vem, koliko veste o naših posegih oziroma kaj mi lahko naredimo. Sigurno se da nekaj popraviti in nekaj zakriti in pokriti. Vendar, če boste vi nadaljevala s tem načinom življenja, je to v bistvu vam delamo medvedjo snuba, ne? Ker zakrivamo sledove in pokrivamo sledove vašega življenja. Ne bom rekel, je zdaj to pravilno ali ni pravilno, ampak pri teh letih sigurno, da imate take posledice, to sigurno ni najboljše. Pa se ne da zmeniti. Da se zmeniti z veseljem, če bi se vi odločila pri sebi, da boste nekoliko spremenila način življenja. Recimo manj pijače, treba manj ponočevanja, kaj za sebe narediti, kakšno telovadbo, pravilno prehrano, to se vse pozna na podočnjakih in na gubah in tako, ne? Mi smo sigurno tukaj za nekoga, da mu pomagamo, ki se odloči, da bo pač spremenil svoj način življenja, če je ta način življenja kriv za to situacijo, kot jo ima. Tako bi vam jaz pač, take so naše izkušnje, zdaj bi pa rekel, zdaj v tej situaciji vam bomo pa samo slabo naredili. Nažalost. Če se boste odločila, premislena, ste dobrodošla. Taka so pač naše izkušnje. Hvala. Ok, se vidimo, če so te premislene. Nasvidenje. Ja. Ej, čau, Mišel. A imaš ti čas za pijačo? Ja, dej pa pridi, no, v Bordeaux baru te čakam. Ja, v Bordeauxu. Ok. Aj, čau, se vidiva. Kavo sem te naročil, tako da daj si kar privoščim. Zdi se pa nekaj čudno. Mišel, daj prosim, ne me reči, da se še zmeraj sekirajo zaradi drugih.
Kdaj boš nehala zgubljati energijo zaradi ljudi, ki sploh ne štejejo? Ne bi ti raje to energijo usmerila čist vase pa v svoje dosežke? Le, ljubica, če si komaj na začetku svoje kariere, to je modni svet, Mišel. A ni vse tako enostavno, kot ti misliš, no? Kaj ni enostavno? Jaz imam še life izven tega modnega sveta. Mene še ni posrkal tako vas vseeno. Ampak kaj od tega, kar si doslej zadala, še ti ni uspelo? Jaz sploh ne razumem, čem je panika. No, dej, zajevala sem vse se. Kaj si zajebala? Fanta, ljubezen, mislim, tega fajn, predanega fanta, a veš, takih ni več. Takih ni več. Mislim, ful mi je bed. Ne jav se mi, ne vem, pa vse dobro, vse, ko se našmrkam, je tudi vse, a veš. Okej, ravno mi je. Mišel, kaj če bi ti za trenutek meni dobila, da ti jaz pomagam, da malo makneš te misli slabe in negativne strani? Ti lahko povem, da imam kar izkušnje pri teh stvareh, no? Tako da ne bom tega delal prvič. Kaj če mi da šla domov, Mišel? Sam ti ne res razumeš. Te razumem. Si edini, ko poslušaš. Mislim, noben me ne posluša. A greva? Dej, jaz grem sam na WC, okej? Dej sem pohitro, no? Dej, okej? Hej! Kaj pa je tebi? Ker prej si bila cela zadržana, Mišel, zdaj si pa neka naspidirana. A si v redu ti? Da igraš tukaj. Kam pa greva? Ja. Ej, Mišel, Dan, se ne vem, če sem prav prišel, ampak... Sej, če ne veste, vas lahko spomnim. Jason, če boste še sami, hvala. Se lahko tudi jaz lepim. Jason. Ok. Kako vam lahko pomagam, spoštovani gospod? Ja, takole, najprej iz te juhe ne bo nič, ne. Najprej formalnosti, potem pa ostale stvari, razne igrice in podobno, ne. Tako da, dajmo najprej se pomeniti o nekih stvarih. Predvidevam, da ste vi Laroš. Tako. Odlično. Kdo ste vi? Jaz sem pa iz policije. Nekaj bi vas vprašal, kar vseta se, da mi ne boste padli nezavest tukajle. Pri večmesečni preiskavi vašega podjetja TJ Models sem ugotovil cel kup raznih nepravilnosti. Korupcija, zloraba mladoletnih oseb, da ne govorim o pranju denarja. Mimogrede, privoščili ste si razmerje z vašim nečakom. Tako da, kje ćeva začeti?
Čakajte. Mislim, kaj moja šesa slišijo iz vaših ust? Mislim, kje ste pa to pobrali? Imate kakšne dokaze? Dokaze, gledajte, prvič, nobene pomote ni klele, vse je črno na belem, pa tudi če slike imamo za dokazno gradivo. Se opravičujem, rad bi govoril z enim od modelov. Tako da ne bi jaz kaj klele preveč, tako da kič pa začeti. Bi začela še enkrat, kot sem že rekel, pri tistem vašem razmerju z mladoletnim manekenom Jasonom, vašim nečakom. Ja, sploh ne vem, o čem govorite. Sej mi čuden, da ste se hoteli znebiti Davisa, a ne vašega polbrata. Prosim, kako znebiti Davisa? Kaj vam pa je? Mislim, kaj vam o čem govorite? Sploh ne... Veste kaj, če vas jaz kaj vprašam, takrat boste začeli govoriti, jasno. Prej pa ne. Ok? Torej? Sam gledajte, kako Davis. Davis je mrtev, on je moj polbrat. Če sem njegov sin. Mislim, nikoli se ne bi spustila tako nizko. In tudi kriv za to zmešnjavo. Ja, to pa še preverjamo, ampak veste, tole še ni vse. Kaj pa korupcija in pranje denarja? Za korupcijo imam menedžer, ko bo vse uredila. Kar se pa tiče umora, če nimate ovadbe, bom jaz odšla, veste, to je zame šok. Veste kaj, dajte vi tisto vašo menedžerko poklicati, pa da se je še z njo malo pomenama, ne? Pa da ne bi slučajno zapuščali mesta, dokler mi ne razrešimo tele zadeve, tele naše preiskave, vključno z umorom. Le kako ste to vedeli? Mija! Mija! Spoštovani gospod mediator, pa kaj, se vi mene ne spomnite? Jaz vas zelo dobro poznam, ker spomnite se. 4 leta nazaj, a ne? Ko ste bili še čisto navaden policaj. No, a zdaj ste pa že krimič. Fino, lepo to. Dobro smo vam mi pomagali, ne? Sicer pa moram povedati, da globoko spoštujem vaše naporno delo. Zato sem vam pripravila vse potrebno za oddih z vašo družino. Želim vam lepo potovanje in še lepši izlet. Namreč vse veste, da mi nimamo popolnoma nič s tem. Tako da, srečno, ne? Čakajte, najbolj sem nekaj pomešal, veste. Čakajte, samo očkaj, veste, mogoče tele analize še niso ravno dokončne, ne, pa, veste, bi moral še neke stvari predelati pa pregledati, tako da malce se opravičujem, sicer pa tiste male nepravilnosti boste pa mendarle z neko malo revizijo že uredili, ne. Tako da, veste kaj, jaz se bom kar poslovil, no. Nasvidenje. Nasvidenje. Ja, gospodična, a vi date telefon moj, prosim? Ja, hvala.
Alo? Halo, Mišel? Ćao, Ivana ovde. O, Ivana. Veš kaj, kličem te, ker moram nekaj da ti povem. Izabrala sam te za našu kampanju, to moram odmah da ti povem, i tako da te čekam u salonu Desire, jako fini salon i sa jednim super lijepim presenečenjem, tako da odmah pokupi krpice i takoj da mi prideš tukaj. Ok? Ful dober. Prijem takoj. Važi. Ajde pa se vidimo. Ćao. Kam pa greš? A lahko še malo ostaneš, nisva komaj začela. Se veš, kako je lajen v biznisu, ne moramo kar zamuditi vsake priložnosti. Nobene priložnosti. Ja, in za kakšno priložnost gre zdaj? Ivana me je klicala, verjetno sem dobila job. Daj se vidimo kasneje. A voilà. Brez veze. Živijo, Ivana. Mišel, dušo. Čau, pa kaka si ti, Mišel? Popolnoma si se spremenila, odkad sem te nazadnje videla. A si ti zdrava? Tako bleda se mi zdiš. I tak da sem super. Super sem. Ne, nisi super. Tako da, izvoli tukaj, da vidim tvoje nokte prvo. Izvoli tu, ovdje će ti strokovnjaki sve nokte da ti napravijo. I poslušaj me zdaj, Mišel. Poslušaj me. Izabrala sam te za ovu kampanju, slušaj me i gledaj me. Izabrala sam te za ovu kampanju da ovdje ti strokovnjaki budeju sve tvoje tijelo napravili kako treba. Jer tvoje tijelo mora biti perfektno, popolno seksi, tako da prepusti se ovim strokovnjakom. Važi? Ja, ful sem vesela, no, da si me zbrala za svojo kampanjo, da bom delala zate, mislim, pa da vse tole častiš, to si niti v sanjah ne bi mislila, res. Pa ja častim, zaslužila si, ali Mišel, slušaj me, marsikdo bi rad delal za mene, pa ne mora. Tako da uživaj sad. Hvala. Kaj? Ivana, mi dve so končali. A jeste, duša? Dobro, onda super. Gospodične, prosim, če nas zapustite, sve je u redu, tako da hvala vam. Hvala lepa. Mišel, hoćeš da mi daš taj plašček tamo da skinem ove peškire sa sebe? Sva sam nešto masna i prosim, če me pomagaš. A me boš zapela? Zapela? A zapela? Ja, može. Pomagaj mi. Ja pa bom tebe odpela.
Tale najin odnos mi ima, tako fajn, tak profesionalen odnos ima, res sva prijatelja. Danes je zelo težko s prijatelji, mislim, sami egoisti, sami hinavci, sami neki čakajo, kako te jo izkoristili, kako te jo nategnili. Mislim, res je težko priti do enega tega prijateljskega odnosa. Prav rad te imam. Ja, se zato sme to dober, ne? Itak. Dober prijatelj. Mišel, zdrogirana. Ej, ti bo taka, kot si. Ne si delaj drugačno. Vse viš, da te vsak moški hoče imeti, ampak glih zaradi tega moram mi, da tale najin odnos obdržati drugačnega, no. Profesionalnega prijateljskega prijatelja mora biti. Je pa neče nočeš, ne? Smisel si tudi tako kot drugi, no? Da si od mene nekaj Ne, vse viš, da ne. Pa poglej, prijatelja sva. Pa danes na noben partiji, nobenega sranja. Lepo pa je domov, kopir si nared, ne vem, musko si priklop, neko klasiko, da te bo umirila. Pa drogo pusti, druga te bo višla. Pusti drogo. Čau. Živijo Mišel, Leonardo tukaj. Ja, nič, tukaj sem na vrtu pred hišo, pa sem se odločil, da te malo pokličem. Sam moram reči, da te je ful težko dobiti, očitno si zelo zaposlena. Ampak ne smeš pozabiti, da sem ti jaz odprl vrata v svet mode, ker sem te jaz prvi fotkal. Ja? Pa na eno pijačko bi te povabil, no, če imaš čas. Kaj, a Michael pravi, že te fotka? No, dobro, pomni pa jav, kdaj boš frej, pa se zmeniva pol za en drink. Ja, v redu. Lepo mi bo, Miška. Čau. Res sem veliko dosegla. Kariera na višku. Niti sanjih si nisem predstavljala, da bom to vse to doživela v 6 dneh. Nehi se tako utresati, kad gledaš kaj ena narkomanka. Mislim, da čisto na vseh fotkah boš imela isti ksi. Potem ti kariera sigurno ne pomeni nič. Jaz vem, moram zadovoljiti La Roche, se si jo slišal prej. Pa tebe, ja, pa greva narediti slike, ne? She's gone. She's gone. She's gone. Mišice pokaž. Mišel, malo si agresivna. Okej. Patrik, ti pa kaj da jo za ritle grabaš.
Kaj nisem poslušala mojega ljubčka Lorenda? A ni kakšna možnost, da se premestiš, no? Se veš, tako delati stran od mene, od družbe lepih fantov. Moja mami. Močja. Greš v svet, ki ga ne poznaš. Ne veš, kaj se tam dogaja z dekleti. Kaj? Spite, zdaj pa sploh ne bom mogla pogledati v obraz. Kol več. Se zdaj bom ziher prav nekaj prav naredila za sebe. Prosti, mami. Prosti, oči. Prosti, ljubi. Draga, pakiraj kufre. Letiš s svojim stanjem naproti. Mišel! Mišel! Mišel, kje pa si? Ljubica, pa ti si slabila. Pa daj neki, pa se to ni rešitev za tvoje težave. A zakaj pa je to? Marja, pa se ne moram verjetno, da kaj si spravil ven. Pa zdaj pa nimaš kaj obupavati, ker s praktično z eno nogo na poti za Dubaj lejo, Ljubica. Naš nasiči spleta. Jutra takoj v solari, pa lepotnemu kirurgu sem te naročila, da te uštimale, mislim, to pa ne mož taka. Pa to sem rabila, res. Zdaj pa še sam lepotnemu kirurgu, pa je to, pa grem nazaj. Ne, res, nikoli ne bi tega naredil, no lej, mi res žal. Pa se res ne danes premestiš. Premekna si me, kaj je? Kaj ti boš mene, kaj? Zdaj ne serilajo. Kako sereš, od tega začetka mi sereš. Gospod Aziz Abdul sprašuje, če je v Sloveniji džamija. Bo, za Aziza bomo naredili. Že kaj sumljivo, kaj že kaj čutite, da je kaj na vodi, ali kaj? Poslušajte, gospod, odzeta vam je prostost. Ja, kasno. Poslušajte me do konca, da vam povem vaše pravice, vam je jasno? Govorila sem se z Mišel in uredila vse za vaš polet iz našega letališča do Dunaja. Tam vas pa čaka vaše privatno letalo do Dubaja. Et là, ça j'ai pas d'une histoire qui s'arrête. Il ne s'agit pas d'une histoire qui s'arrête, ni d'ailleurs d'un rêve qui disparaît. Comme le bonheur qui dure pour toujours, à jamais, et qui te donne les ailes pour un nouveau départ. Toi qui es seul assis dans ta chambre, toi qui dorénavant vis en rêve, ce jour que tu attends et que tu désires, ta vie est désormais nouvelle et naissante. Sois le premier, sois éternel, t'es l'unicorne. Pars courageusement, l'avenir t'attend. Sois le premier, sois la lumière, t'es l'unicorne. Oublie le passé, l'avenir t'attend. Le temps passe vite, il ne s'arrêtera pas, non jamais. À présent, oublie donc toutes tes craintes, oublie-les. Ne doute jamais, allez, vas-y, fonce, dépêche-toi. Allez, vas-y, fonce, ne rends pas les armes.
le premier, sois éternel tel l'unicorne. Pars courageusement, l'avenir t'attend. Sois le premier, sois la lumière tel l'unicorne. Oublie le passé, l'avenir t'attend. Il ne s'agit pas d'une histoire qui s'arrête. Sois le premier, sois éternel tel l'unicorne. Pars courageusement, l'avenir t'attend. Sois le premier, sois la lumière tel l'unicorne. Oublie le passé, l'avenir t'attend. Sois le premier, sois éternel tel l'unicorne. Pars courageusement, l'avenir t'attend. Sois le premier, sois la lumière tel l'unicorne. Oublie le passé,